V prvih 45 minutah smo videli tri zadetke, že po šesti minuti je Vidić premagal vratarja Matevža Klevže po podaji Skota. Na to priložnost tudi Koničenov v sedmi minuti, ko je poskušal vodopivec z glavo, v 19. minuti pa nova priložnost za goste. Prosti strel je bil to za Ajdovce. Vidić pa je še v drugo premagal domačega vratarja Matevža Klevže in po slabih 20 minutah so se Koničani znašli v zaostanku z 0:2. V nadaljevanju srečanja so gostje le še rutinirano odigrali ter v 36. minuti po grobi napake domače obrambe preko Marjanovića povišali svoj prednost že na 0:3. S tem izidom pa se tudi končal prvi polčas. V nadaljevanju so Koničani sicer poskušali priti vsaj dočasnega zadetka, a jim obzgoščeni ter trdni gostujoči obrambi ter pomanjkanju idej v napadu le tega ni uspelo doseči, tako da so v osmem krogu domači zabeležili prvi poraz na domačem terenu. Primorje pa še naprej ostaje na vrhu prvenstvene razpredelnice, medtem ko bodo Koničani svojo novo priložnost iskali v naslednjem krogu na gostovanju proti ekipi Šenčurja.